Razmere doma in po svetu so danes vse prej kot preproste. Zdi se, da smo ponovno priče ene izmed tistih ključnih zgodovinskih trenutkov. In prepričana sem, da mu bomo kos, če se bomo lepo enotili in orientirali po zgodovinski liniji boja za samostojnost ter sledili vrednotam, ki so nas vodile po njej. Vsem želim prijetno druženje in pohod, ki bo krepilo dobro voljo in našo vero v boljšo skupno prihodnost. Hvala lepa. Tankom barikade ni uspelo prebiti, zaradi česar se je kolona na tem mestu otaborila do naslednjega dne. Vmes je bila dvakrat napadena strani pripadnikov teritorijalne obrambe, ki so proti koloni izstrelili nekaj protioklepnih raket. Ista kolona je naslednjega okrog 6. ure poskušala prebiti barikado v gozdu Kačure, vendar je to ni uspelo. Zaradi tega se obrnila proti Ormožu in obstreljanju na miličnike, ki so kolono budno spremljali, zapustila območje občine Ljutomer. Naslednjega dne, to je 28.6.1991, ko so se odvijali oboroženi spopadi tudi na območju Gornje Radgone in drugod po Pomurju, je ob 18.30 uri do naselja Gibine iz Hrvaške prodrla izidniška četa 32. mehanizirane brigade JLA, ki je nekaj ur predtem bila blokirana v Murskem središču. Barikado sta pred naseljem branili skupini miličnikov PMN Ljutomer in teritorijalne obrambe. Ko je tankovska kolona poskušala prebiti barikado, je prišlo do kratkotrajnega silovitega oboroženega spopada med pripadniki TLJ na eni strani ter pripadniki TLJ in milice na drugi strani. Pri branjenju barikade so miličniki in pripadniki TLJ uporabili troblonske mine, ročne bombe ter pehotno orožje. V silovitem obstreljevanju je imela JLJ žrtve in ranjence, poškovanih pa je bilo tudi več stanovanjskih hiš ter ranjena ena domačinka. Pri nas bo vodja poti, gospod Branko Kosov, iz Rijeni Bicu, iz organizatorja ostali te današnje sreče, ki so iz Rotnice, da se bilo kaj na potpuno. Da ne znači, da mi dobro zelo sredstvo, da so dobro dobre, da je godini napisano, po mene je varianta na to, da je mislim, da je dođe predno postane zgledanje te veće kolone, da je gledaju skupaj do Mikosićove hiše. Dobro, biš općina Ljutomer. Poštovane gospe in gospodje, vsak kraj, vsaka skupnost, vsak narod potrebuje junake preteklosti, po katerih se lahko zgleduje na poti do boljše prihodnosti. Dr. Miklošič šteje v elitni krog osebnosti, v krog junakov slovenske zgodovine, ki so združili svoja odlična znanja z odločnostjo in pogumom v areni družbenega dogajanja in odločanja. Zato smo upravičeni ponosni na velikega rojaka in izjemno hvaležni vsem v Radomerju in drugod, ki vlagate energijo, čas in trud v ohranjanje spomina na njegovo življenje in delo, ne le ob zvenečih obletnicah, ampak vsako leto, vsak dan in ob vsaki priložnosti. Sama s ponosom rada omenjam, da smo prlečke in prleki prodorni ljudje, ki smo vedno posegali po najbolj odgovornih strokovnih mestih doma in po svetu. Prepričana sem, da velik del te potrebne samozavesti črpamo prav iz ponosa na naše okolje, ki ga vedno nosimo v srcih od malih nog naprej. Namreč pozitiven odnos do osebne preteklosti, do okolja in okoliščin, iz katerih izhajamo, je ključen za našo življenjsko samozavest, umirjenost in odločnost na poti do uresničevanja lastnih sanj. Čeprav se je za svoje največje uspehe boril tam, kjer je bila arena za tak boj, torej v Ljubljani in na Dunaju,
je dr. Miklošič korakal skozi življenje zaznamovan tudi s svojo prleško izkušnjo in je vse skozi nosil v sebi spomin na kraj, iz katerega izhaja. Danes, ko se pot do boljše prihodnosti naše družbe in naroda ponovno zdi vse prej kot preprosta, je povsem na mestu, da se spomnimo vrednot, izbir in sredstev tistih, ki so to v preteklosti uspešno prestali. Ob tem lahko tudi spoznamo, da izzivi pridejo in grejo. Ali jih prestajamo s častjo in uspehom ali ne, pa je vedno in bo pisala zgodovina. Prepričana sem, da sta uspeh in čast v našem dosegu in zelo sem hvaležna vsem, ki ste ustvarili današnjo priložnost za refleksijo in razmislek o preteklosti in prihodnosti Prlekije in Slovenije. Vsem želim prijetno druženje in veliko prijetnih občutkov. Hvala lepa. Cenjeni pohodniki, mladina, spoštovane dame, spoštovani gospodje. Poglejte te gorice, to slikovito pokrajino, barvitost in valovitost tega sveta, ta pogled čez vrhove, v odtenkih vseh možnih gribičnih njank in te ravnice, ki se raztezajo za goricami in iz katerih se ti zahoče daljave, daleč, naprej, novo, še neodkrito, še nedoživito, pa vendar obstoječe, neskončno. Ni čudno, da je duhovno utvarjalni habitus intelektualcev, ki jih je bogatenju evropske kulture namenil geografski prostor sveta med Muro in Dravo, preslikava tega makrokozmosa. Postal je matrica njihovega ustvarjalnega mišljenja. Kuten je vir renesančne širine in čuta za humanost, torej vrednot, s katerimi Prleki še danes bogatijo slovenski kulturni prostor. Od tud, v krajih med Muro in Dravo, tako izrazito zanimanje za jezike in vzrok za njihovo proučevanje že v začetku 19. stoletja. Se pravi, za vse, kar je izvirno našega, pa tudi širše slovanskega. Priče smo močni slovanski tradiciji, ki sledimo vse od preroda. Mali narodi, takrat še ljudstva, so videli rešitev navezavi na večje, močnejše slovanske narode in njihove kulture. Alternative ali za slovanstvo ali za nemštvo v teh krajih ni bilo. Se je trudila ohraniti pripadnost svojim koreninam, kar je bila posledica blagoslova kmečke vzgoje, zemlje in vezanosti na dom ter domoljubje. Zadina je odkrila posebnosti ciganskega jezika. Prvi se je ukvarjal z jezikovnim vprašanjem balkanskih jezikov, proučil je slovanske elemente v romunščini in se poglabljal v jezik vlahov, raziskal je slovanske izposojenke v albanščini, ugotavljal jezikovno bližino med bolgarskim oziroma makedonskim ter slovenskim jezikom. Zato velja za utemeljitelja balkanologije. Ko je Hrvat, njegov naslednik in nekdani študent, sloviti Vatroslav Jagić, ocenjeval Miklošiča, je njegove rezultate primerjal s predhodnimi in sočasnimi dognanji slavistiki in indoevropeistiki, torej z rezultati Dobrovskega, Šafažita, Bopa, Pota. Izvabljaš iz nizkih ramar, poleti vročini na strme vrhe, da tam si spočije v samotni srce. Kjer potok izvira v skaloju hladan, oj Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj Triglav, moj dom, oj Triglav, moj dom, oj Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Oj Triglav, moj dom, še tudi je svet, začarav čudesi mi večkrat pogled, tudi nas nekaj. Zdaj bo svet, pa iskam si.
oziroma